Pobudo za celovito urejanje Savske brežine za potrebe turizma so razvijeli 10 let, zadnjih 5 pa se trudili s pridobivanjem raznih soglasij in denarja. Tale pristan je v osnovni vrednosti vreden nekje 650 tisoč evrov, od tega je približno polovica evropskih sredstev, seveda pa bo treba tle še kaj dodati, želimo nadgrajevati, dopolnjevati. To je en začetek, prvi objekt na reki Savi, ki bo popestril turizem, ki bo dal nov zagon za program, ki ga pripravljamo v zvezi z kolesarskimi potmi. Govorimo o Sava Krka Bajku, projekt, ki teče skupaj s posavskimi občinami oziroma ga bomo zastavili. Kolesarska pot bo potekala skozi države ob Savi do Beograda. Kot simbol povezovalnosti te reke je vanjo ob odprtju Savusa vinar Zdravko Masnak položil 300 steklenic svoje penine na staranje. Povezuje 3 države, od Slovenije, Hrvaške in Srbije, in imamo idejo in verjamem, da bo globoko dobro sprejeta, da to, kar danes smo za začetek naredili v Radečah, ponovimo v Zagrebu in zaključimo v Beogradu. Savus bo še en krst doživel jutri, ko se začenjajo tradicionalni dnevi splavarjenja.